Ne moram zdaj, sem na masaži. Ok, zdaj pa resno. ID7, Volkswagen, jasno, no. Kaj pa drugega? Tista limuzina, ki je namenjena, kaj pa vem, managementu. Tisti, ki mu rad udobje. Tisti, ki mu rad velike avta. Ne, to nisem jaz. Jaz sem rad majhna avta, ampak, ne. Ko pridemo pa do tega avta, jep, je tam nekje v tisti kategoriji, pa ne zaradi tega, ker je skoraj 5 metrov dolg, pa tudi ne zaradi tega, ker ima skoraj 300 konjev, oziroma 221 kW. Mogoče že malo zaradi tega, ker ima 77 kW baterijo. Pa malo zaradi tega, ker ima 532 litrski prtljažnik. Ok, še vedno daleč od Tesle, ampak spodobno. Pa mogoče malo zaradi tega, ker ima masažo hrbta. Pa mogoče malo zaradi tega, ker ima hlajene sedeže. Pa da ne govorim o tem, da se zadeva zelo, zelo, zelo fino pele. Res fino pele. Sploh nimaš občutka, da pelješ približno 2 toni pa še malo težko limuzino. Res ne. Tudi kar se velikosti tiče, ja, ta se že čuti na manjših cestah, ampak ne, ni tega občutka. Občutek imaš, da pelješ tak, kako bi rekel, doben avto. Lepo požira vse luknje na naših cestah. Tudi odzivanje. Tudi volan je odzivan. Res, avto, v katerim praktično nimam pripomb. V tem avtu je še to fajn, ogromen zaslon. In kljub temu, da je pri vozniku relativno majhen zaslon, no, ampak je pa večji, kot je bil prej, je to zelo super integrirano vse skupaj. Head-up display, direktno na steklo. Jej. Potem je tukaj še ogromno placa. Predalčki tukaj, polnjenje telefona brezžično. Dodatni predali tukaj, spodaj. Skratka, prostora tukaj, kakor češ. Žumenjeni sedeži, hlajenje, gretje. Prav tako za volan, masaža. Skratka, to je zelo, zelo udoben avto. In predvsem se zelo, zelo lepo pelje. Kar bomo zdaj videli. Ne, zelo lepo se drži, nič ga ne nosi na vin, na nos. In peljamo se po eni zelo grdi cesti. In avto se zelo lepo drži ceste. Brez težav. Tako da, res so lep avto. Podoben. Teh skoraj 300 konjev je kar kultiviranih, je treba priznati. Pravzaprav je zelo podoben prejšnjim limuzinam, Passatu, Arteonu, ampak s to imata pa zelo podoben prtljažnik, s tem, da ta je še za 10 cm daljši. Arteon ima okrog 560 litrov prtljažnika, tako ima malo manjšega, 532 litrov. In to predvsem zaradi baterij, tako je. Kljub temu, da je višji notah sedež zelo podobno, spet zaradi baterij. In če pogledamo še malo linije tega avta, ja, zelo klasične. Predvsem so luči matrične, pokrovček se odpre navzgor, kar mi je zelo všeč. Prtljažnik se seveda odpre avtomatsko in notri je kup placa. Predvsem tole. Ja, in tukaj spodaj še je dodaten prostor. Tako da, prostora je, kakor češ. Zadnji sedeži so prostorni in ima še tole. Jep. Mizica. Notranjost je zelo klasično Volkswagenova. Gumbi tukaj so kapacitivni,
meni niso še zato, ker nikakor nisem uspel najti pravo varianto. Kdaj ga treba pritisniti, da bom šel samo najem, za en kilometr hitreje, plovat mi je skočil za 10, ali pa šel navzdol za 10. In takih je preveč. Všeč mi je zaslon spredi, majhen, lepo skrit. Velik zaslon je krasen, da se zelo velik narediti, oziroma zelo videti na njemu. In tudi možnosti je ogromno, ne, vse kar rabaš. Tudi odzivanje, treba priznati. In potem je tukaj še cel kup prostora, vključno tukaj spodaj. Tako da, ja, avto je narejen tako kot more. Aha, te lučke, ko jih vidite, zelene in tako naprej, barvo se da spremeniti.